Ja, še ena pomembna stvar je to, kar bi rekel, da vedno vidimo do tja, do kamer seže pogled, zato ker stojimo na ramah velikanov. In te velikani so ljudje, ki so bili pred nami in ki so pogruntavali znanje, ga širili naprej. In to isto nalogo imamo mi, da te rame dvignemo še višje in da vidimo, koliko daleč seže naš pogled. Zato ne se bati nazaj v zgodovino, raziskovati prijetne ideje, naj vas pot Rajka Tobar zanese v kakšno knjižnico, da vidite, kako široko in pestro je znanje celotnega sveta.